Atletika je tisti šport, ki mu pravimo, da je kraljica vseh športov. Kako bi lahko upravičili takšno imenovanje? Atletika je šport, ki je tradicionalen, globalen, konkurenčen, izjemno konkurenčen, tako na športnem trgu, kot na področju konkurence same v disciplini in tudi množičen šport. To je šport, ki se izvaja na vseh sedmih celinah in veliko pove podatek, da ima Mednarodna atletska zveza več držav članic kot pa Organizacija združenih narodov. Zavedajmo se, da je na lanskem svetovnem prvenstvu v Moskvi nastopilo 206 držav, da je Slovenija v tej konkurenci dosegla finalno uvrstitev, da je na prejšnjih prvenstvih pobirala medalje, da je atletika še vedno prvi šport olimpijskih iger in da je s tem preživel dobo nekje od antične Grčije pa do danes. Seveda pa ne gre spati samo na tradiciji, seveda ne gre spati samo na preteklih lovorikah. Atletika je šport, ki se prilagaja duhu časa. Ta drugi steber atletike to poudarja, to izpostavlja in mislim, da tudi na tem področju uspešno deluje. In prav tako se na Atletski zvezi teh tendenc zavedamo, torej se učimo, spremljamo dobre prakse, jih poskušamo implementirati, skušamo biti korektni in proaktivni do naših sponzorjev in partnerjev, poskušamo pomagati atletom pri njihovem razvoju in to so lastnosti, ki ustvarjajo kraljico športa. Sami sebe seveda tako ne moremo poimenovati in smatrati. Biti samokritičen, biti odprt in aktiven je danes pot do uspeha. Seveda, če imamo opravka s kraljico športa, je to za nas dobra komunikacijska priložnost, ne pa dejstvo, da lahko na lovorikah spimo.